Vsak izmed nas naj bi si poiskal svojo pot sam, z vso odgovornostjo, tako do sebe, svoje družine, kakor tudi do širše skupnosti. Tudi Bojan Homan, poslanec v državnem zboru in podžupan Kranja, se je odločil za svojo pot. Z vstopom v poslansko skupino SDS je stopil na novo pot, pot skupnih slovenskih vrednot. Zavezanost tradicionalnim družinskim vrednotam izkazuje z delom v Komisiji za delo, družino in socialne zadeve državnega zbora, ki je tudi z njegovim predanim delom sprejela mnogo dobrih rešitev. Čutim, da sem na pravi poti. Zvečer lahko mirno zaspim, zjutraj pa se zbudim radoveden, kaj bo prinesel nov dan. Svojim delom se dokazuje tudi kot kranjski podžupan, kjer tvorno sodeluje v projektih skupaj s krajevnimi skupnostmi. Projekti, ki jih snuje s svojimi sodelavci, bodo dokončno zbrisali sivo tranzicijsko podobo Gorenjskega centra. V mesto bomo pripeljali novo svežino in veselje do življenja. Bojan Homan je oseba, naš sosed, ki zastopa nas in lokalno skupnost in njene potrebe v državnem zboru, ter se bori za nemočne. Prepričan sem, da bom v novem mandatu z vašo pomočjo še uspešnejši. Slovenska demokratska stranka. Slovenija na pravi poti.